Če ocenjujem komunalno področje, potem prav gotovo bi izpostavil našo Kandijsko cesto, ki je v celoti izgotovljena, in pa centralno čistilno napravo, pa tudi številne kanalizacijske vode, ki smo jih opravili v tem letu. No, jaz mislim, da to leto je bilo izjemno pomembno, predvsem v tem, da je bilo potrebno sprejeti pomembne dokumente za nadaljni razvoj. To so bile sprejetje hidroelektrarn Mokrice in pa Brežice, ki so osnova za res dolgoročno napredek. Predvsem je pomembno to, da sem nekako v kraju dosegel, da se pogovarjamo, da se več ne kregamo, da delamo za lepo skupnost. In to mi je, mislim, za zadovoljstvo in cilj za budočnost. To leto je bilo zelo delovno, pa tudi uspešno, kajti nekako s korak za korakom, ampak vztrajno pripeljujemo do konca pomembne investicije. No, glede na to, da je bila kriza kar velika, moram reči, da vseeno je kot občina uspela kar nekaj projektov zaključiti, tveda ne sama, s pomočjo tudi države in pa evropskih zadev. Leto, ki se izteka, sem najbolj zapomnil po izjemnem sodelovanju vseh, ki v tej občini živijo in delajo. Med posamičnimi projekti bi mogoče najbolj izpostavil sprejetje OPN-ja, občinskega prostorskega načrta. Jaz si bom leto 2013 zapomnila potem, da smo končno po dolgih letih prizadevanj lahko začeli z gradnjo vodovoda na Vinjem vrhu. Precej smo gradili predvsem vodooskrbne sisteme, hkrati pa smo tudi uspešno prijavljali in pripravili investicijski ciklus sanacije osnovnih šol.